还没有，就是放屁的这一种。鱼。还有书。那老师开的。来，再往，啊不。你是不是叫吃的？对。Zato so tudi dobili certifikat iz Guinnessove knjige rekordov, da je pač to največja zbirka na svetu. Aha, prav imajo, odkot so zbrali te? Od države. Ne vedeti. Ful. Se pravi, to je zbiral. Na njih prav, ali to je bilo bliso, to. Aha, tukaj se vidim, to je sicer Tuborgova, ker Tuborgo je imitiral, Jule Brud pomeni božično pivo. Se pravi, ta skrljenica, aha, to je pa, aha, jaso, od Karlsberga vse različne. Arevo, arevo. Jo, je skrljenica. Tako pol, ne bom prav. Gleda, da že piše, da je. Pa še, aha, ta je še druga, božično pivo, se pravi, ta je ena varianta, ta je druga. Vidim, da je še kakšna od tega. Ne, ker sem stvari časov. Ja, ja. Res. Vlavo, to vlavo. Ja, ne, da se tukaj naredil, ko vidiš, tudi stvari logo, Ne, ne, predstavljamo, ampak reči mi super mati bližko bil. Tu je še eno Christmas blue, ima se smo tudi Christmas blue zapomnili. Ja, tu je bilo. Ja, tu je bilo. Ura, da je še tako so. Ja, ja. A, lejte, tule je pa, tole je pa veliko moč. A, ja, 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 ja. To je tudi druga, ampak res to, ne? Tako. Pasko, ajte, res, tako, ja. Tudi tukaj pa novo leto, ne, ker ima letnice, gor 2009, 8, 7, 6, ne? Pa, gor pa 30, tu skledali. No, dobro, jaz se v bistvu rešči 3 leta, pa da. Ja. Skoraj 10 let, so prekocijali. Zgled, a ja, to imajo še prav posebne kolekcije. Aha,